Blaž Mencinger, zdravo. Zdravo, živo. Hitro prihaja konec avgusta. Ja, je res, ja, kar spospešeno hitrost se bliža. Veš, zakaj namigujem na konec avgusta? Ja, ne vem, zato ker pa bo malo k september, pa je prvi koncert. Tudi to, ampak še pred tem, kot praviš, usporočila, da prihaja konec avgusta tudi album. A, ja, ja, tako pa tako, to pa tudi, ja. To pa tudi, toliko stvari se zdaj ne dogaja, da je v bistvu, ja, vse naenkrat. Imaš že pripravljenega? Ne, ne, ni še pripravljen. Je pa že v zadnjih fazah, no, tako da bo, definitivno. Omenil si tudi predstavitev v septembru, kdaj in kje? V septembru v Orto baru 27. septembra je v bistvu predstavitev albuma z razširjeno zasedbo in gosti. Ali to pomeni, da že v teh vročih poletnih dneh pridno vadite? Ne, zdaj še ne vazimo, bomo pa zelo pospešeno začeli. No. Se je v bistvu že, smo že dosti igramo skupaj, zdaj v bistvu se je bilo vse posvečeno albumu, potem pa konec avgusta, začetek septembra pa začnemo pospešeno vaditi. Ja. Skladba, ki bo zagotovo tudi del albuma in je sedaj v radijskem etru, pa je naslovljena Kako naj ti povem? Tako je. Kakšno skrivnost skrivaš? Ja, v bistvu skladba govori o tem občutku, ker ne moreš izpovedati te svoje ljubezni in ja, šla je čez velik faz glasbeno in lirično in zdaj na koncu smo tukaj, ker smo tudi vizualno podobo. Ja, videti je vizualno podobo, ki ima več poglavij. Ja, v bistvu smo se pač odločili narediti, ker to je tudi naš stil nekem zelo takem pripovednem stilu, ta sam videospot in v bistvu smo hoteli, da je nekaj posebenega in mislim, da nam je to kar zelo dobro stilo. Ali potem razkriješ vse skrivnoste? Ne, to pa ne vem, to se bo pa vsako sam odločil po ogledu videospota. Vidim pa, da veš nuditi tudi prvo pomoč. Ja, to smo se mogli za voljo spota naučiti vsi. Pesem je tu, Blaž, delati torej ne bo zmanjkalo v tem mesecu. Ne, definitivno ne, v polnih pripravah na nov album in na koncert in se vsega že ful veselim, da pokažemo še več, kaj smo naredili, ker smo vsi zelo zadovoljni s tem. Bo pa sedaj tudi skladba v našem radijskem etru, zato si zamešal datum kuharskega tečaja? Ne, jaz ga nisem, ga je pa Tim zamešal. Tim, ki je igral v videospotu in to je v bistvu uvodnik v spotko. Ja, ne nočem preveč razkriti, ker naj si pogleda, kdo si hoče. Mislim, da je zelo zabaven videospot. Ne vem, kako naj ti povem, da si mi všeč, da rabe del ob tebi bi v soju tihi sveč, da rabe kuhal hrano, da bi jedla spano. Kako naj ti povem, še predno grem. Jaz sem Blaž Mencinger in poslušate Radio Aktivno. Zakaj če te ne ustavi, ko maratonske proge postaviš si v moji glavi. Vem, da poprej sem že izdal ti svoje vse skrivnosti, a zmeraj mi spolziš med prsti. Stoji na poti, mogoče tečeš mi nasproti. Sam zaplavat s tabo in hočem se takoj in zdaj včeri. In da traja ne zazmeri in vse ti razložim, a povedat me je strah, ko do sape prihitim. Da si mi všeč, da rad vedel ob tebi, da si želim, da vsaka
svičo, baby. Da ne zgoriva, maybe. Dej piko svičo, baby. Prinesi mi srečo.